Lepo pozdravljeni in lepo pozdravljene. Zahvaljujem se vsem za izkazan interes, da ste se danes zbrali skupaj tukaj z nami in da želite izvedeti nekaj več o sami inicijativi EUCF. Zdaj, Skupnost občin Slovenije je tukaj v vlogi kontaktne točke na državni ravni, za vas pa je danes z nami tudi Miha Jensterle, to je predstavnik inicijative EUCF za Slovenijo in Miha vam bo tudi v nadaljevanju predstavil samo inicijativo in vam podal koristne informacije, da se boste lažje pripravili na drugi poziv oziroma, če smo natančnejši, na drugi izmed vseh skupno štirih. To je to, zdaj pa preden začnemo, bi še podala nekaj tehničnih informacij. Tukaj spodaj imate ikonce in sicer imate chat ikonco, tukaj lahko zastavite vprašanja, ki vam bodo odgovorjena ob koncu webinarja. Zdaj dogodek se snema, to je pa zaenkrat z moje strani vse, tako da ti, Miha, predajam besedo, da nas popelješ med informacije glede inicijative EUCF. Ja, samo moment. Tako, jaz upam, da vidite prezentacijo. Ana, lahko potrdiš, prosim? Prosim? Lahko potrdiš, da se vidi prezentacija? Ja, vse. Hvala. Okay. Hvala za uvod, Ana, in za besedo. Tudi z moje strani lep pozdrav. Miša Jensterle, moje ime. Od leta 2016 sem Paradelfi, to je svetovalna služba, ki dela svetovalne projekte z različne javne institucije, se pravi ministrstva, v glavnem Nemška, pa potem tudi na evropski ravni, Evropska komisija, Evropska investicijska banka in tako naprej. Pokrivamo vse teme, ki imajo kakor veze z trajnostjo, tudi energijo in moji kolegi iz tima Energija so za Evropsko unijo pripravili ta projekt, EUCF, in jaz sem zraven, ker sem edini, ki govori slovensko in sem s tem v naši firmi, saj. In sem s tem predstavnik za Slovenijo oziroma vezna točka med vami, občinami in jedrno ekipo EUCF in vam bom tudi na voljo, če boste imeli prijavi oziroma če ste prijavi uspešni, potem pri izdelavi investicijskega koncepta kakršnokoli vprašanje. Samo, prosim. Tako. Tako, to je agenda za danes. Prva ura bo neka predstavitev vseh relevantnih informacij z moje strani in potem imamo na konc 30 minut za vprašanje in odgovore. Prvič, kaj je EUCF? Z Green Dealom si je Evropska unija zadala bolj ambiciozne cilje, kar se tiče varovanja podnebja. Cilj zmanjšanja emisij za leto 2030 v primerjavi z letom 1990 so dvigeni 40% na 55%. To potegne za sabo tudi potrebo za financiranje prehoda na trajnostno oskrbo z energijo. Ocenjujejo, da bo potrebnih približno 1000 milijard sredstev do leta 2030, del tega od Evropske unije, del tega od držav članic in tudi privatna sredstva bo potrebna. In če podrobno spremljate, kaj se dogaja na evropski ravni, nam se veliko govori o tem, da je treba mobilizirati tudi privatna sredstva, ker je spet potem vprašanje regulatornega okvirja in zakonodaje in tako naprej. Ta projekt je nek majhen del v tem mozaiku,
Evropska komisija je identificirala konkretne ovire pri financiranju projektov za prehod na trajnostno oskrbo z energijo. Ta iniciativa EUCF je direkten odziv strani Evropske komisije na te ovire, zato da se jih premaga ali pa vsaj omili. Posebnost mogoče tako informacija obrobna tega projekta je, da ponovat pri H2020 projektih Horizon 2020 je tako, da predlagatelji lastne ideje predlagajo Evropski komisiji, ki potem najboljše izbere in financira. Pri tem projektu je drugačenje. Z tega vidika, ne vem, če je čist edini, je pa siguren nestandardno to, da je Evropska komisija ta projekt razpisala. Se pravi, je ona določila, kaj treba tukaj narediti in so se potem konzorci ponudnikov prijavili in rekli, mi bi to radi izvedli. Kaj so te ovire, ki jih projekt naslavlja? Predvsem na ravni občine, še posebej, če so to mehne občine, je pogost problem, da sicer je neka ideja, za katero je jasno, da je smiselna v lokalnem kontekstu, da je verjetno tudi se jo da financirati, se pravi, da se investicija povrne v nekem času. Je pa težko zagotoviti investicijo, predvsem preprosto zato, ker imajo občine premalo sredstev, časovnih sredstev in tudi strokovnih kapacitet. Dostkrat je tudi tako, da se uporablja nek konzervativen pristop k financiranju, kar pomeni, da se gleda samo finančno plat in to finančno plat čez neko relativno kratko obdobje, ne vem, mogoče 5-10 let. Zdaj, sploh, če gre za investicijo v infrastrukturo, je vračilna doba hiter velik daljša. Spet sploh v majhnih občinah je dostkrat tudi problem, da preprosto manjka praktičnih izkušenj z razvojem investicijskih projektov, ker je za to potreben imeti osebje, ki se mogoče predvsem s tem ukvarja, ne z drugimi stvarmi, ki so velikrat bolj nujne. Lastna sredstva so sigurno pogost problem, če treba investicije sam financirati, kar pogosto je tako. In pa vsi vemo, ne, da, da so volilni cikli precej krajši od investicijskih ciklov. To je mogoče problem, ki ga ta projekt EUCF ne naslavlja neposredno, ker je veliko širši. Kaj treba mogoče tukaj podariti, da EUCF je, sicer je bil razpisan strani Evropske unije, ampak bil pripravljen s strani akterjev, ki so zasidrani na lokalni ravni. Se pravi, ni to nek projekt, ki je prišel od zgorej, in se ga izvaja na vzdolj, tako je to mogoče velikrat pri evropskih iniciativah. Dejansko jaz so ta projekt pripravile štiri zveze firme, ki so na lokalni ravni zasidrane. To so FEDAREN, to je Evropska federacija agencij in regij, ki se zauzema za izboljšanje razmer pri oskrbi z energijo in vplivov na okolje. Energy Cities je Evropska asociacija mest za energetsko tranzicijo in Climate Alliance, ki je evropska organizacija 1700 občin in okroži iz 27 držav članic. Tako da je nekaj iniciativa, ki je narejena od spodaj navzgor. Kakšni so cilji? To so zagotoviti tehnično, pravno in
finančno, strokovno podporo. Pripraviti vsega skupaj 200 investicijskih konceptov, omogočiti 400 novih delovnih mest v občinskih organih, to je številka, ki se predpostavlja tako, da bo 200 občin prejel 60 tisoč evrov za razvoj investicijskega koncepta in če vzameš daj nekje 30 tisoč evrov bruto letna plača, to pomeni ja, 400 delovnih mest za eno leto. Je pa nujno seveda, da se nekoga posebej s tem, posebej zaradi tega zaposli. S tem detajli, te detajle razložim malo kasneje. Glavni cilj je v bistvu omogočiti dostop do javnih in privatnih investicijskih sredstev za občine in svetovalnih storitev, strokovne podpore. Je pa tudi, se pa tudi izhaja iz tega, da se rešitve, ki bodo tukaj izdelane, lahko replicira na velik več evropskih občin in mest. Projekt traja 2 leti in znotraj tega bo vsakih 6 mesecev izveden en klic, en poziv občinam, da prijavijo svoje ideje. Zdaj smo pri drugmu. Evropa je pa poleg tega razdeljena na 3 območja, zaradi tega, da se sredstva porazdeli nekako enakomerno. Tukaj vidite, na centralna in vzhodna Evropa, kamor spada tudi Slovenija, severna in zahodna in pa južna. In številke, ki so pod vsakim območjem, je število prijav, ki bodo dobile sredstva v vsakem klicu. Se pravi, v prvem klicu je bilo za centralno in vzhodno Evropo 11 občin, ki so bile uspešne. Slovenija, na žalost, ni bila med njimi, tudi o tem bomo še nekaj rekli kasneje. Prvi klic je bil mal manjši v vseh 3 območjih, vidite, ne? 11, 11, 8 prijav. V drugem, kjer smo zdaj, 25, 23, 18. Prvi klic je bil nekak pilotni, ki so hoteli videti, če vse tako deluje, kot so se zamislili. In dejansko ja, je temu bilo tako, tako da nekih radikalnih sprememb v drugem klicu zdaj ni. Sprav tisti, ki ste bili pri prvem klicu že zraven, ste mogoče razmišljali v prijavi ali pa ste se prijavili, ja, bolj ali manj stvari že zelo v detalj poznate. Tako, skupno bo v vzhodni in centralni Evropi 80 investicijskih konceptov dobil sredstva EUCF. Tako, zdaj smo pri drugi klic, se odpre čez slabe 2 tedne, 29. marca in traja 2 meseca oziroma 2 dni dlje do 31. maja 2021. Jeseni pol pride tretji in pomladi naslednje leto četrti in zadnji klic. Četrti klic je potem spet malo manjši. Tako, kako se prijaviti za EUCF sredstva? Prijava je, uspešna prijava obsega 3 korake. Prvič morate ugotoviti, da ste sploh upravičeni. To je, za upravičenost je 5 pogojev, ki so na spletni strani iniciative prevedena v 5 enostavnih vprašanj in če ste na vse odgovorili ja, pomeni, da ste upravičeni in lahko nadaljujete do polne prijave, kjer morate izpolniti prijavo in dodati priloge. Potem, ko se klic zapre, jedrna ekipa EUCF te prijave oceni in najboljšim dodeli sredstva. Pred tem je potem treba še podpisati sporazum o dotaciji.
kjeri so ti pogoji za upravičenost, morate biti občina ali lokalni javni organ, oziroma skupina letih, se pravi, več občin se lahko poveže skupaj v eno prijavo. Kdo ni upravičen, so naprimer lokalne energetske agencije, ker je geografski fokus inicijative EUCF manjši. Se pravi, ena lokalna energetska agencija v slovenskem kontekstu ima velikost približen ene NUTS 3 enote, NUTS 3 enote. Tle se gre pri EUCF za manjše geografske enote občine. Drugi pogoj, ali se nahajate na območju znotraj EU27 Britanija? Ja. Tretji pogoj je, da imate izdelane za trajnostno energijo oziroma za trajnostno energijo in varovanje podnebja. Kakor je meni poznano, imajo vse občine iz leta tam 2012 lokalni energetski koncept. In če imate to, potem ste temu pogoju tudi zadostili. Jaz mislim, da vse občine v Sloveniji bodo imeli nekaj taga, če ne lokalnega energetskega koncepta, pa nekaj podobnega. Četrti pogoj je, da pokažete s pismom podpore, da obstaja v vaši občini podpora v političnem vrhu za ta projekt. Zdaj, idealno si zagotovite pismo podpore župana oziroma nekoga druga, ki ima glavno vlogo pri odločanju v takih projektih. Peti zadnji pogoj je, da sprejmete dvoletni monitoring strani EUCF, prav če je vaša prijava uspešna in dobite dotacijo 60.000 evrov za izdelavo investicijskega koncepta, da soglašate s tem, da se vam občasno kdo javi iz EUCF in vas vpraša, kaj s tem počnete. Ne toliko v smislu kontrole, ker kontrola je izdelan investicijski koncept, ampak zaradi tega, da oni vidijo, koliko dejansko vam to pomaga. Evropska komisija, ki daje sredstva za to, ima skoraj vedno neke sorte monitoring program, da vidijo, kjer ukrepi funkcionirajo boljš, kjer slabš. Zato se gre tukaj. Tako, polna prijava obsega identifikacijo kandidata prek imena občine, LAU kode, LAU, in neke kontaktne osebe. Potem je treba opisati, kako se bo razvijal investicijski koncept, se pravi, kakšen je konzorci nekih akterjev, ali je to sam občina, se bodo neke zunanje svetovalne službe tudi pooblastile za izdelavo, naprimer, študij izvedljivosti in tako. In tretja stvar so detajli samega investicijskega projekta, se pravi, če se gre pri tem za obnovo nekih stanovanjskih stavb, mora biti tam osnovni podatki podani glede samega projekta. Potem je potreba priloge priložiti še tri priloge. Akcijski načrt za trajnostno oskrbo z energijo, pismo podpore, kot že rečeno, pa morate zagotoviti, da pisno zagotoviti, da so informacije, ki podajate, resnične. Tako, tukaj še malo bolj detaljirano, kaj je pri prijavi treba podati. Mogoče najbolj zanimivo, zanimiva je točka 3, detalji samega investicijskega projekta. Se pravi, treba poimenovati ciljni sektor. To so lahko stavbe, kot že rečen, to je lahko infrastruktura, naprimer toplotno omrežje, to je lahko nek trajnostni koncept mobilnosti z več javnega prevoza, mogoče s kolesarskimi stezami. Dejansko, bolj ali manj vse je vključeno, kar dejansko prinese prihranke energije in zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov. Treba je tudi poznati oziroma imeti neko oceno obsega investicije. Potem treba tudi že pri prijavi imeti neko idejo, kakšni bodo učinki projekta, se pravi izven finančnih in izven okoljskih, na ostale deležnike, se pravi
če se izvaja neka razširitev toplotnega omrežja, kako so v odločanje vključeni mogoče tisti prebivalci soseske, ki bodo s tem projektom dobili možnost, oziroma bodo mogoče celo obvezani se potem oskrbovati z daljinsko toploto. Treba je tudi nekaj reči o tem pri prijavi, kako ocenjujete potencial za replikacijo. Je to nek projekt, ki je mogoče inovativen, pomaga pri premagovanju nekih ovir, ki so pogoste in se da to replicirati na projekte v drugih občinah, ne samo v Sloveniji, mogoče tudi širše znotraj EU. Tako, kaj se lahko financira? Če ste uspešni s prijavo in dobite 60 000 evrov, kaj se lahko financira? Imel sem pred pol leta prvem webinarju, pri prvem pozivu, občutek, da niso vsi razumeli, da se gre tukaj ne za investiranje samega projekta. Se pravi, če je vaš projekt energetska sanacija stavb, če dobite 60 000 evrov, ne gre teh 60 000 evrov za samo fasado, okna, tako naprej. To gre za pripravo investicijskega koncepta, zato da vi dobite sredstva za financiranje samega projekta. Se pravi, 60 000 evrov je namenjenih pripravi investicijskega koncepta, zaradi tega, da potem lahko, na primer pri Eleni, se prijavite za sredstva za samo investicijo tega projekta. Teh 60 000 evrov se lahko porabi precej svobodno, se pravi, načeloma za kakšnekoli aktivnosti, ki so potrebne za to, da se pokaže, da je ta projekt, da je izvedljiv, tehnično, finančno, okoljsko in tako naprej. Tudi pravne analize se lahko financirajo, analiza trga. Kar se ne sme financirati, so stvari, ki so že bile narejene. Se pravi, če v predalu leži neka študija izvedljivosti za eno stvar, za katero mogoče še niste odločeni, da se naredi, se ne sme ta že plačana in izvedena študija izvedljivosti potem kriti z sredstvi EUCF. Krije se lahko stvari, ki so narejene na novo, od trenutka, ko se podpiše sporazum o dotaciji. Se pa lahko aktivnosti izvajajo in potem tudi plačajo s temi sredstvi EUCF. Aktivnosti, ki so izvedene z strani lastnega osebja, lahko so to zunanji strokovnjaki in podizvajalci, naprimer tudi neka energetska agencija. Lahko so to tudi drugi, se pravi neka privatna svetovalna firma, če je treba narediti nek načrt daljinskega ogrevanja, se pravi vse tehnične parametre preračunati. Kot rečeno, lahko se prijavi več občin skupaj. Zdaj, prednost je, da, tako kot bomo potem videli, so prihranki, če se poveže več manjših projektov skupaj znotraj ene prijave, so prihranki energije in investicija s tem večji in imate boljše možnosti za uspeh. Po drugi strani je potem treba vseh teh 60 000 evrov razdeliti med vsemi akterji. Se pravi, če več občin, je dotacija še zmer 60 000 evrov. Občine so lahko, če se povežajo zdaj za EUCF, so to lahko neke že obstoječe skupine občin. Ni pa nujno, lahko so to neke občine, ki sicer nima nobenih skupnih projektov še, pa se odločajo, ok, za EUCF se bomo mi povezali. Potem je ena občina glavna in je tudi naša točka kontakta. In samo ta glavna vodilna občina mora imeti akcijski načrt za trajnostno oskrbo z energijo, ostalim ni treba. Kakšen točen je odnos in so povezave med občinami, je v primeru skupne prijave treba navesti, opisati.
Ja, če je prijava uspešna, se sporazum o dotaciji podpiše z vodilno občino. Poleg tega, da so prihranki energije in investicije večja, se skupinske prijave dodatno spodbujajo, kar pomeni, da se pri prijavi ja, dobi par dodatnih točk. Kako se prijave ocenjuje? Prvič se preveri, če je prijava kompletna. Važno je, da se oddajo vse tri priloge k prijavi. Se pravi, če tej formalni zahtevi ni, če ta formalna zahteva ni izpolnjena, je prijava avtomatsko določena. Te tri priloge so lokalni energetski koncept, pismo podpore s strani političnega vodstva in izjava o resničnosti navedenih informacij. Če pa prijava popolna, se pa prijavo vsebinsko oceni na podlagi petih kriterijev, od katerih sta prva dva, obseg investicije in prihranki energije, bolj pomembna. Mata večjo utež pri skupni oceni. Na naslednji strani bom to malo bolj detaljirano predstavil. Gre se pa tudi pri prijavi, pri ocenjevanju za organizacijsko strukturo, za vključenost zainteresiranih strank in usklajenost cilji EUCF. Od teh petih kriterijev mora biti vsi ocenjeni z oceno najmanj tri. Če kjerkoli ne dobi niti ocene tri, prijava ne more biti uspešna, ne glede na to, koliko so ostali štiri kriteriji dobili. Skupna ocena je potem tehtano povprečje z različnimi utežmi, to imamo na naslednji foliji, in pa kandidati bodo prejeli od jedrne ekipe EUCF, ko bo ocenila prijave, nek feedback, naprimer, če je bila ocena pri enem od kriterijev nižja, ponavad povejo, kje se lahko kaj izboljša in na kakšen način. Ne? Konkretno sta prva dva kriterija vseh investicije in prihranke energije. Skupaj doprineseta 60% k oceni vsak pol. Se pravi, če pogledamo skupno utež sta obseg investicije in prihranki energije utežena s vsak 30%. Potem organizacijska struktura, vključenost zainteresiranih strank in usklajenost cilji EUCF pa skupaj 40% oziroma, če pogledamo na celotno oceno, 10, 20 in 20%. Oziroma ne, 8, 16 in 16. Če pogledamo cel postopek, se pravi od danes do zdaj hipotetično, da ste bili s prijavo uspešni in greste v razvoj investicijskega koncepta s sredstvi EUCF, zgledate odkud, da to, kar danes počnemo, je v bistvu faza pred prijavo, kjer se zbirajo informacije, namenjeno temu, da se seznanite z EUCF in da se odločite, da je to relevantno za vas, potem se pri se odpre prijava 29. marca, takrat se lahko vi na strani registrirate, se pravi, preverite, če ste upravičeni in če ja, oddate polno prijavo. In potem je ta lahko uspešna oziroma neuspešna. V primeru neuspešne prijave, tako kot sem rekel, dobite feedback in se lahko v naslednjem klicu prijavite z izboljšano prijavo. Če prijava uspešna, se podpiše sporazum o dotaciji in se izplača prvi 70% od teh 6000 evrov. Potem imate eno leto časa, da razvijete investicijski koncept. Pri tem imate na voljo tehnično podporo strani jedrne ekipe in mene. Neki tudi dogodki za krepitev zmogljivosti bodo organizirani, za enkrat niste še neč za model. In pa na voljo so vam tudi standardne predloge, naprimer investicijski koncept je izdelan na standardni podlogi, ki je pripravila jadrna ekipa, ki je
se pred tem posvetovala z vsem možnimi, oda, oziroma z večino možnih financiranja v evropskem kontekstu, tudi Elena. In Elena je v bistvu povedala, mi se odločamo od tem, a bomo neke občine odobrili financiranje na podlagi teh in teh kriterijev, to nas zanima, to rabimo imeti v investicijskem konceptu in na podlagi tega je bil potem izdelan investicijski koncept. Potem pa, potem, ko je bil pa investicijski koncept razvit, kot eno, ja, se ga more validirati, jedrna ekipa si pogleda, a to ustreza merilom kakovosti, se pravi, a je bilo to resno pripravljeno, če ja, nam se izplača še dodatnih 30, oziroma preostalih 30 procentov dotacije in pa gre se v nek monitoring, se pravi, jih bo zanimal, naprimer, pri katerih možnih virih investiranja ste vi ta investicijski koncept predložili in se potegovali za financiranje. In pa seveda, a ste bili uspešni, če ste bili uspešni, koliko je naprimer trajal potem, da se je dejansko začel z implementacijo projekta in tako naprej. Kako zgleda prijavni proces iz IT perspektive? Zdaj smo še zmeraj v fazi pred prijavo, ampak kako se bo odprl EOCF drugi klic 29. marca, se boste vi na spletni strani lahko registrirali in potem v roku teh dveh mesecev, kar je klic odprt, tudi opravili prijavo. In s tem se v bistvu že zaključ ta del postopka, k laufa prek internetne strani, ker imate točno določene obrazce na spletni strani, kamor unesti podatke, se to bomo kar, to bomo zdaj videli. Tako, to je prvi obrazec, kako boste tam videli, boste mogli preveriti, a ste upravičeni, to je tistih pet pogojev, pet vprašanj, če na vse odgovorite z ja, ste upravičeni. Potem je tu registracija, se pravi, ime občine oziroma vodilne občine, organizacija znotraj občine, ki jo predstavlja, naslov, pa kontaktna oseba. Čist na koncu pride še LAU koda. Tukaj potem forma za vpis v stranko, se ponovno prijavljate na spletno stran, ko se logirate. Tako pa zgleda potem sam prijavni obrazec, ki je, ja, mislim, da sta vse skupaj dve strani, se pravi, sam posebej ni zelo obsežen, zdaj tisto, kar je verjetno vam bo vzelo največ časa, je pač si premisliti naprimer koncept za vključitev deležnikov, zainteresiranih strank, potem tudi prihranki energije, to je treba preračunati, prihranki CO2. Ja, to so stvari, ki so tle mogoče ena sama številka, ampak v resnici je za tem neki dela. Ampak spet, ja, vse skupaj veste, ni tako, da ni nekaj zelo preveč. Cel čas boste imeli na voljo podporo strani EOCF, tako prek Centra za pomoč uporabnikom, kjer se bo šlo bolj za tehnične vprašanje, sprav, če se naprimer ne morate logirati, lahko tam prosto, da vam restirajo geslo. Po vsebinski plani, plati sem pa bolj jaz naslovnik za vprašanja. Se pravi, ne vem, kako recimo se prikaže proizvedena energija iz obnovljivih virov. Ne? Ok, še osnovne podatke o tem, kako si EOCF predstavlja investicijski koncept, kaj to sploh je. Ja, to je nek dokument, ki prevede projekt v finančni jezik z namenom, da se zagotovi sredstva za njegovo realizacijo.
In tako, kot sem že rekel, v tej predlogi so zbrane informacije, ki jih rabijo potencialni viri financiranja, da se odločijo, a grejo v to, a se občini da neko posojilo oziroma tudi dotacija. Struktura je taka, da se pogleda, kakšni so cilji, kakšni so pričakovani učinki, potem sektori, ki so predmet investicije, kot sem že rekel, to je lahko energetska obnova stavb, lahko je to razširitev toplotnega omrežja, lahko je to nek koncept trajnostne mobilnosti, lahko je to tudi neka elektrarna, sončna elektrarna, na primer, ali pa vetrna, v Sloveniji bolj sončna. Lokacija, seveda, načrtovane investicije, celoten obseg, se pravi finančno, kaj so možni viri financiranja, se pravi tisti, ki vi že zdaj veste, da mogoče pride v poštev. In potem neka ekonomska in finančna analiza, se pravi denarni tokovi, prihodki in odhodki, ekonomska upravičenost. Če so za izdelavo tega investicijskega koncepta bile izdelane bolj detaljne študije, se jih lahko priloži kot priloge. Struktura je taka, potem, če pogledamo sam dokument, da ja, je najprej opis načrtovane, najprej pride opis načrtovane investicije, potem kdo so pobudniki, kdo so lokalne zainteresirane stranke, deležniki, pravna analiza, ekonomska in finančna analiza in pa nek načrt investicije. Tukaj je teh 5 točk razvrjam še bolj v detalj, ampak mislim, da tega si ne rabimo. Zdaj pogledat, ta prezentacija bo na voljo tudi na spletni strani SVS, tako, če vas to zanima, najdete to, ja, v tej prezentaciji. Tako, ja. Kakšne vrste podpore vi lahko dobite s strani EUCF pri razvoju? To je v prvi vrsti teh 60.000 evrov, za katero se financirajo vse aktivnosti, ki so potrebne za to, da se izdela finančni koncept. Tehnično podporo dobite s strani jedrne ekipe in mene. Nek capacity building se bo dogajal v sklopu dogodkov, ko bodo organizirani nekje od konca marca, pa potem vedno znova do izteka projekta, se pravi 2022. In pa ja, tako sem že rekel, standardna urodja in dokumenti v prvi vrsti predloga za izdelavo investicijskega koncepta. Prej sem rekel, da je za izplačilo preostalih 30% dotacije potrebna validacija investicijskega koncepta strani jedrne ekipe. Zato je treba vsaj povzetek izdelati v slovenščini, a je cel investicijski koncept kot tak izdelan v slovenščini ali angleščini, teoretično tudi kakšnem drugem jeziku, je prepuščeno v občini sami, ampak ja, vsaj povzetek mora biti preveden v angleščino. Za validacijo ja, je potrebno, da investicijski koncept izpolnjuje neka merila kakovosti. To se hitro vidi, je stvar koherentna, so zadej neke analize, ki podpirajo izjave, ki jih najdemo v investicijskem konceptu, a številke pašajo skupaj, a so realistične in tako naprej. V primeru, da se ugotovi, da ja, pri prvi oddaji v pregled investicijski koncept še ne izpolnjuje meril kakovosti, se tudi dobi nek feedback in se mora to izboljšati. Če pa potem niti takrat še ni
to izpolnjeno in ja, jedrska ekipa prišla, jedrna ekipa prišla, da ja, kriteriji kakovosti pač niso izpolnjeni, je potrebno izdelati neko poročilo in pojasniti, zakaj je temu tako. To je spet neka stvar, ki bolj kot jedrno ekipo zanima predvsem Evropsko komisijo, ne, zakaj ta izplačena sredstva prvih 70% na začetku ja, kljub vsemu po 12 mesecih niso vodile do nekega vsega koncepta, ki bi bil dejansko uporaben potem za prijavo na sredstva za financiranje projekta. To smo že pogledali. To je jedna ekipa, štiri različne firme, organizacije iz štirih različnih evropskih držav. Center za pomoč uporabnikom je zasidran na spletni strani EUCF. Ja, do njih imajo dostop tako kandidati za EUCF sredstva, zapravo, ko se prijavljate za sredstva. In tudi potem, v primeru, da ste jih prejeli, se lahko na njih obrnete za pomoč. Poleg tega pa, ja, vsaj vsebinska vprašanja bojo verjetno šla prek mene. Ja, Center za pomoč uporabnikov lahko kontaktirate, če ste že prijavljeni, če ste se že registrirali, in tudi, če se še niste, je pa verjetno tudi tako, vsaj v prvem klicu je bilo tako, da večina ljudi je vprašala, večina občine poslala vprašanja men in sem jaz potem vprašal predani ekip in sem se javil nazaj. Tako, nek pregled vseh možnih informacij. Obstaja nek dokument na spletni strani s pogosto postavljenimi vprašanji in odgovori. Na strani SOS v slovenščini boste tudi najdel vprašanja, ki smo jih odgovorili pred pol leta na webinarju pred prvim klicem. Potem ja, boste najdel vsa potrebna navodila za registracijo, za oddajo prijave. Ja, predlogo za investicijski koncept smo že rekli, neka zbirka znanja se bo ustvarjala tekom projekta, se pravi po vsakem klicu. Mislim, da na podlagi izkušenj iz prvega klica so bile že zbrane neke točke, ki jih boste potem najdel lahko na spletni strani EUCF. In pa nek glosar, ja, so izdelali. Tako, za Slovenijo, ne, so relevantna v bistvu dva akterja. In tudi za ostale države je to tako. Se pravi, jedrna ekipa je poiskala v vsaki evropski državi nekoga, ki se ukvarja z organizacijsko platjo EUCF, in to je v Sloveniji Skupnost občin Slovenije, se pravi promocija, organizacija webinarjev, infosej in tako naprej. In pa nekoga, ki se ukvarja z vsebinsko platjo, to sem potem primeril jaz. Se pravi, ta webinar danes plus ja, predzgodki za krepitev zmogljivosti bom mogoče zraven, ko se bo dejansko jih izvajal. To je to. Še za konec te predstavitve neko sporočilo EU oziroma Evropske komisije, ki ta projekt financira, kaj so njihovi interesi, kaj pričakujejo od tega projekta. Ja, sigurno, da se ustvarja povezave med občinami in viri financiranja, da se zviša delež financiranja iz tretjih virov, da se regijam in občinam omogoč dostop do najnovejših tehnologij, ki so relevantne za prehod na
oskrbo z trajnostno energijo in varovanjem podnebja, in da se izmenja izkušnje in dobre prakse in se ustvarjajo potencijali za replikacijo dobrih rešitev znotraj držav in potem širše na območju EU. Tako, izgleda spet na strani OCF. Zdaj, zelo na kratko, še v rezultatih prvega poziva in za tiste, ki ste bili mogoče že pri prvem webinarju, kaj je razlika od med prvim in drugim klicem, se pravi, kaj so novosti pri drugem pozivu. Ja, rezultati prvega poziva so bili na žalost tako, da so se tri slovenske občine prijavile in nobena ni bila uspešna, kljub temu, da so vse načeloma imele dobre prijave. Ne bom poimensko povedal, kjer občine to so. Mislim, da v Sloveniji so akteri tako dobro povezani, da verjetno večina od vas mogoče že ve. Dejansko je situacija tako, da slovenske občine so v primerjavi s tujimi vsem manjše, kar pomeni, da verjetno so prihranki energije in obseg, finančen obseg investicij, v kateri bojo šle, nekoliko manjši. In to sta, nažalost, dva glavna kriterija, po katerih se ocenjuje občine. Je pa tudi res, da ko se ocenjuje te dva kriterija, prihranki energije in velikost investicij, se ne ocenjujeta samo na podlagi absolutnih številk, se pravi, koliko tisoč evrov se investira, koliko ton CO2 se prihrani, ampak se to postavi v kontekst. Če neka manjša občina si zadane nek cilj, ki je bolj ambicioniran, se da zaradi tega poračunjevanju več točk. Tako da na nek način se to kompenzira. Druga možnost je, in to se skozi podarja, da se občine povežejo in potem dobijo pri prihrankih in pri obsegu investicij več točk. Novosti pri drugem pozivu so zdaj, za Slovenijo to ni relevantno, zaradi tega, ker so uvedli možnost, da se na EOCF prijavijo neke sorte skupnosti občin, kar je v tujini malo drugače organiziran kot v Sloveniji. V Sloveniji imamo skupne občinske uprave, in te so se lahko že v prvem klicu, teoretično, saj prijavile kot, kot skupina občin, tako da ni bilo nobene potrebe, da se Slovenija tukaj spreminja. Za neke druge države je bilo tako, da so bili neki akteri, ki načeloma bi mogli pasati v ta nabor akterjev, ki se lahko prijavili za EOCF sredstva, pa se zaradi formalnosti niso mogli in to so zdaj spremenili. Jaz sem prašal, če so v Sloveniji bi naprimer lahko prijavili energetske agencije za sredstva. In odgovor je ne, zaradi tega, ker geografsko gledano območje, ki ga neka energetska agencija pokriva, podobno nekom NUTS 3 nivoju. EUCF eksplicitno cilja na geografske entitete manjše od NUTS, zato sem rekel ne, energetske agencije se ne more prijaviti. Ni pa nič narobe, če občini neka energetska agencija pomaga pri izdelavi, pri prijavi in potem, če je prijava uspešna pri izdelavi in vseh konceptov. Tako, jaz smo pa že pri vprašanjih in odgovorih. Najlepša hvala, Miha, za koristne informacije. Zdaj, med tem časom se je v četu pojavilo eno vprašanje. In sicer gospoda zanima, če je možna prijava v kombinaciji občine in komunala, oziroma če
posprošimo občine in teh javnih zavodov, agencij? Je to možno? Jaz bi tako rekel, občina tako mora biti nosilec prijave. Ne? Teoretično je lahko tudi komunala, če je to organizirano kot javna služba. To bi mogli res od primera do primera pogledati. Če bo to vprašanje relevantno, ko boste vi se odločali za to, bom pač konkretno za ta primer vprašal pri jedrni ekipe, to lahko gre skozi. Je pa tako, ne, da prej smo videli, sredstva se lahko delijo precej prosto in če se recimo potem odloči, ta investicijski koncept bosta pripravljala občina in komunala skupaj, se lahko del teh sredstev, 60 tisoč evrov za pripravo koncepta, pač da naprej komunali, da oni pokrijejo svoje stroške za osebje. Hvala. Potem imamo vprašanja, se pojavljajo, naslednje je, ali se lahko sredstva poleg investicijske porabijo tudi za izdelavo projektne dokumentacije? Ja, tako. Če se gre tukaj za študije izvedljivosti, tehnične analize, finančne analize, pravne analize, za izdelavo koncepta, za vključitev deležnikov, spravo lokalnega prebivalstva, nevladnih organizacij. Ja, vse to je. Mogoče obrnjeno, ne? Ta sredstva se ne smejo uporabljati za dejansko investicijo, ampak za pripravo na investicijo, za to, da se za to glavno investicijo dobi sredstva, naprimer pri Eleni. Potem naslednje vprašanje je, dokdaj pa so upravičeni stroški v primeru, da je prijava v drugem klicu uspešna? Tukaj dol lahko tudi sam pogledaš v četu, dol je vprašanje postavljene, dokdaj so upravičeni stroški v primeru, da je prijava v drugem klicu uspešno. Verjetno, dokdaj je upravičeno kritje stroškov oziroma, če se ne razume vprašanje, lahko prosim znova poprašamo, da se ga bolj pravilno postavi. Zdaj tako je. Za izdelavo investicijskega koncepta je na voljo 12 mesecev. Tako da aktivnosti, ki se jih financira z teh 60 tisoč evrov, morajo tudi znotraj teh 12 mesecev biti izvedene. Ker 12 mesecev je skupen čas za izdelavo investicijskega koncepta. Zdaj, ne, jaz mislim, da formalno ne, če je račun izstavljen znotraj 12 mesecev, pa potem traja, ne vem, 14 dni, en mesec, da se sredstva dejansko nakažejo kot plačilo za te upravljene storitve, to po moje ok, ampak jaz bi rekel, verjetno mora biti račun izstavljen znotraj teh 12 mesecev. Dobro. Naslednje vprašanje se glasi, ali se lahko za projekt vzpostavitve centra trajnostne energije in podnebnih sprememb ali bi se lahko za projekt vzpostavitve centra trajnostne energije in podnebnih sprememb prijavili na EUCF, da bi izdelali investicijski koncept za ta projekt? Zanimivo vprašanje. To bi mogel dejansko vprašati pri jedrni ekipi. Zdaj, čist praktično je treba preračunati potem za uspešno prijavo, ne, je treba neke kredibilne številke preračunati, koliko energije se bo pošparalo in koliko emisij CO2 se bo pošparalo. To je pri vzpostavitvi enega zavoda, ja, veliko težje, kot če se je nastavba izolira. Ne. Tako da praktično, vsaj praktično tle vidim ja, neke izzive. Zdaj, formalno gledano bi vam mogel vprašati. Zdaj, če vas to resno zanima, se javite, pa bom to vprašanje postavil jedrni ekipi in smo potem javim z konkretnim odgovorom. Na koncu bo tako tale vprašanja zbrana, pa vam bojo odgovori vsem posredovani, tako da bote vsi vsem seznanjeni. Pa bo tako, to je dober način. Ja. Potem še ena ponovno vprašanje, kaj pa, če jo lokalna energetska agencija
oziroma javni zavod, in ki je ustanovljena samo malo. Kaj pa če je lokalna energetska agencija javni zavod in je ustanovljena strani mestne občine? Kako je pol s tem? To se pa nanaša samo malo, ker so vprašanja. To je vprašala gospa, ko je vprašala glede projekta za vzpostavitve centra trajnostne energije in podnebnih sprememb. Se pravi, okay. Poleg... Ja, to bi mogel dejansko vprašati. Okay. Konkretno o tem primeru se še ni noben pogovarjal, tako da bi mogel vprašati. No, tudi to je včasih dobro. Dobro. Potem imamo naprej. Je upravičena prav PZI ali pa za PGD dokumentacijo ali le tehnični del študije znotraj investicijskega koncepta? Kaj sta PZI in PGD? Ta donacija, ne, če je upravičena... PGD je projektna gradbena dokumentacija, PZI je pa samo malo. To je... Projektna gradbena dokumentacija bi bila lahko predmet. PZI je pa projekt za izvedbo. To bi pošlo upoštevo. To so zdaj že konkretna vprašanja. Prosim, ja? To bi pošlo upoštevo oboje, ja. Bi prišlo. Ja. Prav tako, ali je upravičena investicijska dokumentacija po uredbi, ali govorimo o finančni analizi znotraj investicijskega koncepta. V Sloveniji namreč tovrstnega koncepta ne poznamo, smo pa zavezani k pripravi investicijske dokumentacije v skladu z uredbo. To pomeni, da bi v tem primeru morali izdelati dvojno dokumentacijo. Ne vem, kjera uredba točno je mišljena. Lahko še slušatelj, prosim, napiše, za katero uredbo se gre, da bomo imeli več informacij in da bomo lažje tudi prišli do odgovora. Je pa tako. Drugi del vprašanja. Teoretično bo treba izdelati dvojno dokumentacijo, ker koncept, se pravi, če neka občina dobi sredstva od EUCR, da se izdela investicijski koncept, je ta investicijski koncept treba izdelati po njeni predlogi. Če je na neki drugi točki zaradi uredbe, je treba izdelati nek drug koncept, potem je verjetno to pomeni, da je treba stvar dvakrat izdelati. Torej, gre za uredbo o enotni metodologiji za pripravo investicijske dokumentacije, ja, to. Na področju javnih financ. To, mislim, dejansko ne poznamo detalje, jaz ne vem, kakšna vsebinsko ta metodologija je. Lahko, da je celo enaka metodologija, kot se jo uporabi pri investicijskem konceptu po predlogi EUCF, mogoče pa tudi ni. Ampak v vsakem primeru, tudi če je enaka metodologija, je treba investicijski koncept po predlogi EUCF narediti. Dobro. Naslednje vprašanje je, ali se pri ocenjevanju upošteva samo absolutna številka prihranka ali je možno, da se v oceni upošteva procent prihranka energije oziroma delež prihranka energije? Ja, dejansko se upošteva, a je to nek bolj ali manj ambiciozen projekt. Se pravi, pri absolutno enakem prihranku, če govorim, ne vem, o megavatnih urah na leto, bo neka manjša občina dobila več točk kot neka velika, ker je ambicija višja. Poleg tega je pa poleg kriterijev obsega investicije in prihrankov, energije in CO2, se ocenjuje še po treh dodatnih kriterijih, ne, ki niso
kvantitativni, ker se gre bolj za kontekst in kako so, na primer, vključeni deležniki iz tega lokalnega koncepta, kjer se projekt namerava izvesti. Tule prej gospa, ki je že spraševala glede projekta vzpostavitve Centra trajnostne energije in podnebnih sprememb, podaja dodatne informacije, da bo ta center, da je predviden, da bo v zgradbi, ki pa je stara in s prenovo stavbe, bi torej oni lahko zdaj ocenili prihranke, saj bi jo energetsko sanirani. Glede območja se pa to nahaja, ker deluje njihova lokalna energetska agencija. Ampak mislim, da gre tudi za neko specifično vprašanje, tako da tukaj je po moje najboljš gospa Sudana. Ja. Ne, jaz bi ko rekel, ne. Obnova stavbe je sigurno, energetska obnova stavbe je sigurno zelo tipičen ukrep, za kjer ga se lahko išče sredstva pri EUCF. Zdaj, če je to ena sama stavba, bodo verjetno prihranki precej nizki. Je pa to za men, z mojega stališča, nek ločen ukrep kot vzpostavitev tega centra. Slučajno je to v isti stavbi, ampak se mi zdi, da to sta v resnici dva ločena projekta. Še kakšno vprašanje na drugi strani? Zdaj za enkrat ni. Bi še mogoče, ne vem, Miha, lahko na tej točki še enkrat svetovala občinam, da naj se pri prijavi povežejo, da ni pomembno, kakor sem jaz tudi razumela, da se povežejo z sosedno ležečimi občinami. Je to drži? Ja, dejansko. Ja. Ni treba, da so občine, ki se povežejo v skupino, da so sosedje. Važno, da imajo skupne interese oziroma cilje. Tako, drugače pa tudi... Ja. Še to. Niti ni pomembno, da so ukrepi, ki se izvajajo v različnih občinah, kukorkoli iste vrste. Se pravi, ena občina, na primer, lahko se gre obnovo stavb, druga občina se gre nekaj druga. Ne? To je možno. Dobro. Zdaj... Še eno vprašanje je glih uletelo, ali je upravičeno tudi trajnostna mobilnost ali samo energetska učinkovitost. Ne, tudi trajnostna energija, tudi trajnostna mobilnost je lahko predmet prijave. In kar so na začetku prve klica dodali, čisto na začetku to ni bilo predvideno in potem že med prvim klicom bilo dodano, je tudi generacija energije iz obnovljivih virov. Se pravi, če se postavi, ne vem, fotovoltaiko, sončno, termalno postajo za toplo vodo, je to tudi lahko predmet prijave. Še mogoče z moje strani eno vprašanje, a pol je lahko ena občina lahko samo enkrat sodeluje oziroma je uspešna v tem klicu? Tako je, ja. Ja, okay. Ja. In tudi, to je mogoče tudi dobro vedeti, ja. Tudi ena občina se lahko prijavi samo z eno prijavo. Ne more ista občina paralelno oddati dveh prijav. Ne? Če ima občina dva projekta, je tako smiselno, da se jih poveže znotraj ene prijave, zaradi tega, ker so prihranki potem višji. Možnosti za uspeh večje. Vidim tukaj vprašanje. Torej vloga je lahko kombinacija. Ja, lahko je. Lahko se ena občina spravi delati toplotno mreže, prenovo stavb, koncept trajne mobilnosti, vse naenkrat. Ja. Različnih stroškovnih kategorij. Mislim, če se gre za različne projekte, ja. Če je to mišljeno stroškovnimi kategorijami. Dobro. Ja. Je odgovorjen, hvala. S tem odgovorom, zdaj, če se v tem času še ne bo pojavilo nobeno vprašanje, se vsem sodelujočim
Tudi tebi, Miha, zahvaljujem za priložnost, da si nas seznanil z inicijativo EUCF. Zdaj vprašanja, ki so jih postavljali tekom seminarja in ki so bila odgovorjena, bomo zbrali in vam tudi jih poslali skupaj z videoposnetkom, tako da boste še lahko šli znova skozi vsebino. Hvala, Suzana, za pohvale. Pohvale so zmerom dobrodošle. Sedaj pa ni kot druga, kot da vas povabimo na ta drugi poziv, ki se bo začel 29. marca in bo odprt vse do 31. maja. Načeloma velja pravilo, da preko se prijavite, prej imate možnost oziroma imate možnost pol tudi izboljšati oziroma nadgraditi projekt še v tretjem in četrtem klicu. Tako da, ja, preko se lotite tega boljše v četrtem klicu ne bo več priložnosti za ponovno prijavo oziroma za dopolnitev. Tako. Tudi z moje strani hvala vsem, ki ste bili tle. Jaz bi res vas pozval, da si resno premislil, da se prijavite. Če imate že izdelane ideje, je to lepa priložnost, da jih pripeljete do projekta. Zelo velik dela s prijavo ni. Če prijava ni uspešna, dobite feedback, se lahko, jo lahko izboljšate, se prijavite čez pol leta ali pa čez eno leto še enkrat, tako da se res plače probati, pa če imate kakšnekoli dodatne informacije, sva Ana in jaz na voljo. Tako da, ja, premislite. Imamo še tukaj kak e-mail, sicer ga bomo tudi poslali, mogoče na tej točki, da še povema. Moj e-mail je ana.plavcak@skupnostopcin.si, tvoj pa je? Moj je pa kompliciran, ker so posebno domeno izvedli. Moj e-mail bo v prezentaciji, ko bo objavljeno okay, na spletni strani SOS. Eno vprašanje še za konec. Ja. Vprašanje se glasi, kaj pa, če je lokalna energetska agencija javni, če je lokalna energetska agencija javni zavod in ustanovljena strani mestne občine Kranj, se lahko prijavi ali lahko samo pomaga občini? Jaz mislim, v tem primeru bi se dejansko lahko agencija sama prijavila. Zdaj, odvisno je verjetno od pravne forme, ampak če mi jo zdaj poveste, vam ne znam direkt odgovoriti, bi mogel vprašati. To so drugače teh občinski javni zavode agencij, ko jih je okoli 1000 oziroma čez 1000 v Sloveniji. Tam vem, da smo mi enkrat evidenco delali že okoli 1200, tako da je verjetno teh zainteresiranih precejno, tako da vprašanje se mi zdi, da bi bilo dost relevantno oziroma pomembno. Jaz mislim, moj občutek je, da bi to šlo skozi, ker javni organi so upravičeni do direktne prijave, ni treba prek občine. Je pa, mislim, da v končni fazi odvisno od konkretne pravne forme in je treba od primera do primera natančno pogledati. In, če se mi, ja, tako. Če vas zanima konkretno za ta primer, mi prosim pošljite mail z podatki, kakšna pravna forma to bo, pa potem jaz sprašam prijeden nekaj, ki se slišimo zdaj. Dobro. Pa še enkrat hvala vsem, pa želim vam lep preostanek dne. Tako, naslednje. Tudi ja. Naslednje.